Zdravo, Patrik. Zdravo. Danes ste odigrali tekmo proti Radečam, mlajši dečki B, ponovno zmagali. Kako si zadovoljen z igro ekipe in pa svojo igro? Ja, svojo igro sem zadovoljen, z ekipo pa še toliko bolj, ker smo igrali v napadu zelo dobro, pa tudi v obrambi nismo delali veliki napake. No, super. Nove dve točke se pravi, ne? Kak pa kaj za naprej? Zdaj ste bolj kot ne že zelo bliz polfinalu, ne? Ja. Se pravi, tam pa verjetno želite osvojiti čim več točk in pa čim več novih izkušenj. Ja. Tako, ok. Želim ti še veliko sreče v nadaljni letošnji sezoni. Hvala.